Namen današnjega dogodka v okviru projekta Umetnost okrog 1400, ki poteka v okviru Evropske prestolnice kulture 2012, je predstavitev zbornika prispevkov različnih avtorjev, ki so sodelovali na mednarodni znanstveni konferenci z istim naslovom Umetnost okrog 1400 v lanskem letu, ki smo jo priredili na oddelku za umetnostno zgodovino Univerze v Mariboru. Ja, zbornik je nastajal vse od lanskoletnega simpozija pa do danes, torej odzvalo se je približno 40 avtorjev iz različnih evropskih, tudi izven evropskih držav in potem smo nekaj časa zbirali njihove prispevke, jih urejali, prevajali, lektorirali in tako dalje, tako da je bilo to kar dolgotrajno. V zborniku najdemo spomenike različnih zvrsti, torej z področja arhitekture, z področja kiparstva, slikarstva, pa tudi uporabne umetnosti. V njem so predstavljeni najpomembnejši spomeniki z slovenskega območja, tukaj gre omeniti recimo romarsko cerkev na Ptujski gori, pa potem Marijino kapelo v Celju, pa slikarske spomenike v Prekmurju. Lahko bi rekli, da je zbornik izredno raznolik, torej vsak avtor je imel možnost, da obravnava svojo temo in seveda tako, je to potem tudi posledično tako nastajalo. V sklopu projekta Umetnost okrog 1400 smo se zamislili tudi likovne delavnice za osnovnošolce, ki so potekale ob dveh srednjeveških spomenikih, ob Martinovi cerkvi na Hajdini in župnijski in romarski cerkvi Marijinega vnebovzetja v Turnišču. Nekako smo želeli osnovnošolcem primarno predstaviti umetnost, ki se je dogajala okrog leta 1400, torej od slikarstva, kiparstva do arhitekture. Po drugi strani pa jim predočiti, kako oni sami dojemajo to umetnost. In pač prek teh delavnic jaz lahko rečem, da dokaj uspešno nam je to tudi uspelo.